Čarani večer, ki vam bo pustil resnično lepe in take čarobne spomine. Taki mojstri, kot je Lojze Slak, Tone Pavček, se ne rodijo prav pogosto. In taki mojstri pustijo neizmerne pečate in izmerno bogatstvo v naših srcih. Lojze Slak ni oče, dolini tihi bo živel. Folklorna skupina Sveti Štefan na oder. Dekleta.